Zakaj je Shakespeare tako zelo interesanten? Harold Bloom nam ponuja en zelo imeniten odgovor, zato ker on izumi modele človeškosti, ki jih takrat v srednjem in zgodnem novem veku še ni. Anticipira to, kar živimo poznejši ljudje. Na neki način izumi človeka novega veka in ta človek se pojavi najprej v teatru. Ne? Torej, Harold Bloom dejansko nasprotuje tistemu, kar je Shakespeare bil prepričan, ne, da je teater ogledal. Ne, anticipacija je in seveda še nekaj je interesantno, ne, pri tem, torej gospod Zupančič je omenil Češke obale. To ni takšen zgodovinski nonsens. Bil je en moment v času kralja Otokarja Pšemisla, ko je Češka res segala do obalpene in to v Furlaniji, ne, torej v 13. stoletju. Ampak Shakespeare ima o sodobni Italiji, z njegovega stališča, ne rimski Italiji, neko zanimivo posebnost. Vse tri igre, pa gospoda iz Verone, pa potem seveda Beneški trgovec in Romeo in Julija, pa zdaj, če damo delo, ima še Otela zraven. Vse to, kar se dogaja v njegovi sodobni Italiji, se dogaja v Benečiji. Nekateri domnevajo, da je bil z Southamptonom celo v teh krajih, pa je mogoče tudi slišal o nekem češkem kralju, pa Ilirijo tudi omenja nekje. Ne? Mogoče je imel zemljepisno obzorje nekoliko večje in tudi tisti najhujši anahronizem, ki ga kar najprej ponavljajo, ni tako od te češke obale, če se to dogaja v 13. stoletju. Ne? Ampak pri Shakespeareovih igrah vedno piše kraj, čas pa ni tako zelo pomemben in ne godi se tu pa to. Medtem ko, da, za Julija Cezarja seveda vemo, kdaj se godi, ne? Lahko ugibamo, kdaj se godi Hamlet, ampak že tam imajo profesori silne težave, eni okrog leta 1000, eni čisto 16. stoletje, ne? Možno boje oziroma sploh niti važno ni, ne? Ker z tega stališča koncepcije seveda človeškosti. Ne? In zdaj, kakšna je bila pa v tistem času ljubezen? Ne? Takrat imamo prave priročnike, ne? Torej od dvorni ljubezni, kako se tega lotiš, na vse zadnje se to je že iz antike, iz Ovidija znamo, ne? Ampak Shakespeare ne sledi ničemor od teh priročnikov. Ne? Torej Romeo in Julija sta kot odrski osebi seveda njegova koncepta, pa čeprav je bil takrat, in to boste našli pri vseh poznavalcih Shakespeara, da Romeo in Julija, to je vajeniška tragedija. Ne? Mogoče pa ni, ne? Sej, če, pa tudi kar zadeva ljubezen, ne? Če vzamete Duilio, ki ima tisto ljubezen v smislu dejavne ljubezni, ne erotične ljubezni, tista pravzaprav povzroči najhujšo tragedijo, ne? Kar je ironija usode, ker ves srednji vek ti dopoveduje, da je prava ljubezen dejavna, ne pa erotična. Ne? In zato imate v srednjem veku tudi toliko mitov erotične ljubezni, Tristana in Izoldo recimo, ne? In ne, za zadnje tudi mi imamo tu Friderika pa Veroniko, ki smo jo tudi napravili za... Ja, uprostite, zdaj ne bom rekel, pa nekaj zelo grdega, prestari ste, da bi šli Veronika. Ne, ker ona je bila 18 let stara, če je bila, medtem ko Friderik je bil pa 50, ne, in to je zgleda prav malo čudno, ne, vse skupaj.